gradu podpiramo pregledno likovno razstavo akademskega slikarja Jožeta Spacala ob njegovi 75-letnici. Toliko pozdrav velja za to, kot zapravo najprej predvsem njemu, umetniku, slikarju, muzejistu in scenografu, ki mu je posvečen ta večer. V imenu vseh nas, prepričana sem, da lahko to rečem, vam čestitamo v vašem nedavnem rojstnem dnevu. Bori dehtijo, bori dehtijo, njih vonj je zdrav in močan. In kdor se vrne iz njih samote, ta ni več bolan. Zakaj v tej pokrajini kamniti je vse lepo in prav? Biti, živeti, boriti se in biti mlad in zdrav. Bori, drugovi, dehteči, močni, tihi drugovi kraške samote, bodite pozdravljeni v moji samoti, polni težke, otožne lepote. Pesem Skrasa, velikega kraškega poeta, Srečka Posovela, je čudovita prispodoba življenja, umetnosti, ustvarjanja. Naj bodo zato njegove verzi nocoj, subtilna nota našega srečanja z deli Jožeta Spacala, umetnika velikega življenjskega erosa, konkretnosti in jasnine, prečiščene kot po kraški volji. Kajti tako kot v Posovelovi poeziji se nam v jasnosti njegove umetniške vizije, globoko notranje razgibane in raznolike, izrisuje svojstvena podoba sveta, močno upete v arhitekturo njegove rodne pokrajine ter prežete z njimi linijami, barvami in vonji. Umetnik je vselej zapisovalec časa in prostora, poseben in hkrati univerzalen v prizmi svojih občutenj in misli. Ustvarja tukaj in zdaj, a se v enaki meri nenehno giblje v brezčasju, brez prostorju. In v zlitju teh dveh perspektiv za njim ostaja vselej zarja, vselej živa sled za zdajšnje in prihodnje. S tem vabim besedi dobrodošlice, predstavnika Ljubljanskega gradu, gospoda Staneta Miklavca. Izvolite. Spoštovani minister Republike Slovenije za kulturo, dr. Uroš Grilc, spoštovani župan Zlatko Marušič, to je župan občine, za katero mi je umetnik danes posebej rekel, da ga moram posebej pozdraviti, ker več kot pol življenja preživi v njegovi občini. Spoštovan magister Fili, direktor RTV Slovenija, drage dame in gospodje in seveda ne nazadnje, spoštovani umetnik, gospod Jože Spacal, jaz sem prepričan, da prejšnji pozdrav, če je bilo kot 75-letnikov, jaz se računam, da lahko zdaj damo en aplavz kot današnjim umetnikom in razstavljavcem. En lep, dober večer voščim v imenu Javnega zavoda Ljubljanski grad in zelo sem vesel, da vas lahko pozdravljam v točnem številu, na taki lepi razstavi. O samim umetniku in razstavi pa seveda nisem poklican, da sodim. Moji govorci za mano bodo več povedali. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod Miklavec. Akademski slikar Jože Spacal je od leta 1967 do 1995 deloval kot scenograf na Radio Televiziji Slovenija, kjer je pripravil več kot 300 scenografij. V njih je med drugim oživil starodavno umetnostno tehniko sestavljanja mozaikov ter jih dodal seveda nove razsežnosti. Njegove simbolne in likovno dovršene mozaične izpovedi so zaživele tudi v oddaji Svetloba in sence, mozaiki Jožeta Spacala, Televizije Slovenija. Jože Spacal je bil več kot 30 let, kot rečeno, vodilni oblikovalec likovne podobe Slovenske nacionalne televizije.
K njegovi vsestranskosti pa je poleg kraškega izvora največ prispeval njegov značaj neutrudnega iskalca, raziskovalca, eksperimentatorja. In zato sedaj vabim besedi generalnega direktorja Radio Televizije Slovenije, magistra Marka Filija. Izvolite. Spoštovani gospod minister, spoštovani gostje, spoštovani kolega, sodelavec, prijatelj Jože Spacar. Začetki slovenskega programa segajo pozna 50. leta preteklega stoletja. Že sredi 60. let pa se je njegovim pionirskim ustvarjalcem pridružil scenograf Jože Spacar. Po študiju na Milanski likovni akademiji Brera in z bogatimi izkušnjami iz milanskih televizijskih studijev RAI, italijanske radio televizije, je naši televizijski scenografiji že takoj na začetku postavil likovno in strokovno izjemno visoka merila, ter je opel v sočasne svetovne umetnostne tokove. Tem tokovom je sledil skozi 30 let svojega ustvarjalnega dela, vendar jih v svoje scenografske rešitve nikoli ni preprosto prenašal, ampak jih je kot izjemno profilirana in močna umetniška osebnost avtorstvo nadaljeval in vedno osebno interpretiral in predrugačil. Številne različne scene za oddaje vseh vrst so še vedno nezgrešljivo prepoznavne kot njegove. Verjaški osebni opus Jožeta Spacala na področju televizijske scenografije, opus kakršnega bi drugot razvijali velike skupine ustvarjalcev, je izjemno celovit in kaže zelo logično razvojno črto. Obenem pa je kar najtesneje povezan in prepleten s Spacalovim grafičnim opusom in predvsem z njegovimi mozaiki, saj prav likovna izkušnja z mozaiki temeljno zaznamovala princip njegovega scenografskega ustvarjanja. Mnoge od Spacalovih scenografij so bile vizualno in izrazno tako silovite in označujoče, da so potegnile za seboj iskanja in ustvarjalne napore vse avtorske skupine. Nastale so silovite umetniške stvaritve, oddaje, ki po scenografski plati štejejo gotovo v sam vrh dosežkov na področju televizijske scenografije na sploh. Avtorski prispevek scenografa, predvsem pa umetnika Jožeta Spacala, v podobi programa slovenske televizije je v 30 letih njegovega plodnega ustvarjalnega sodelovanja tako izjemen in avtorsko označujoč, da lahko govorimo kar o Spacalovem obdobju naše televizije. Ob njem so ustvarjalno rasli mlajši sodelavci, ki danes tudi na temelju njegovega dela ustvarjajo scenografsko in celostno vizualno podobo slovenske televizije. Včasna mi je, da je RTV Slovenija medijski pokrovitelj razstavi del enega svojih najbolj ustvarjalnih umetnikov. Naj ob povabilo pogledu razstave postavim me še povabilo pogledu dokumentarne oddaje. Likovni portret Jožeta Spacala, Svetloba in Senca, ki jo posvečamo mozaičnemu pregledu umetnikovega celotnega ustvarjalnega opusa. Na sporedu bo prihodnjo nedeljo v našem prvem televizijskem sporedu. Vam hvala. Hvala lepa, ministru Marko Filiju, za ta nazorjeni pregled scenografske ustvarjalnosti gospoda Jožeta Spacala. Akademski slikar Jože Spacal sodi med najvidnejše in najbolj vsestranske slovenske umetnike. Izraža se v različnih medijih, ki pa se tako pomensko kot estetsko močno prepletajo. Rojen postane vici na Krasu, slikarstvo študiral na Akademiji Brera v Milanu, mozaiku se je spopolnjeval na Milanski visoki šoli za umetnost Castello Sforzesco. Delal je na oddelku za scenografijo RAI, na televiziji Milano, pozneje, seveda kot smo že večkrat poudarili na radio televiziji Slovenija. Velja za sooblikovalca grafične šole v Ljubljani. V grafiki naravne elemente združuje z risbo, doseženo z orodji sodobne tehnike. Ves čas se je ukvarjal z mozaikom, najprej s ploskovnim, poznaje pa je razvil izrazito reljefno, skoraj arhitekturno gradnjo. Kot scenograf je v oddaji najrazličnejših žanrov našel prvine sodobne likovne umetnosti in jih združeval s sočasnimi dosežki znanosti in s tem ustvarjal celovite umetniške stvaritve. Sodeloval je na številnih nacionalnih in mednarodnih razstavah,
imel tudi več samostojnih razstav v Ljubljani leta 1993, veliko pregledno razstavo televizijske scenografije in leta 1999 veliko pregledno razstavo grafike. Za svoje delo je prejel več kot 20 nagrad in priznano tujini, med njimi nagrado na 7. Norveškem mednarodnem bienalu grafike v Fredrikstadu in premijo na 4. mednarodnem bienalu grafike v Varni. In s tem kratkim opisom njegove življenjske ustvarjalne poti vabim besedi profesora dr. Milčka Komelja, ki nam bo predstavil avtorjevo delo in razstavo z imenovanjem. Spoštovani! Jože Spacal je umetnik življenjskega erosa, konkretnosti in jasnine, prečiščene kot po kraških burjah. Barvito kraško pokrajino z njenim neodločljivim kamnom je združil tehniki mozaika, s katero je spočetka oživil konstrukcijsko tektoniko kraške arhitekture. Prisluškoval pa tudi dilemam časa z družbenimi vremi in izzivom novih tehnologij, ter kot inventiven televizijski scenograf postavlja na prizorišča likovno izrazite in krati simbolične scenske prostore. A že tedaj so ga privlačene tudi vikalno zaobljene, bujne organske forme, v katerih je moč dojeti kipečo organičnost življenja narave. In s takimi razmeri in kontrasti je v svojih likovnih zamislih soočal brezdušno tehnologijo in organski erotični naboj. Spacalove instalacije so na pričujoči razstavi, ki zajema preplet vseh njegovih ustvarjalnih tehnik in zvrsti, zastopane samo s fotografijami. V izvirnikih pa na njih zaživi umetnikovo poznejše grafično in zlasti slikarsko delo v akrilni in mozaični izvedbi. Nekajkrat ob istem motivu izrecno izpostavljeno v razmerju akrilna slika mozaik, kajti Spacalove akrilne slike so praviloma zamišljene za izdelavo v mozaiku. Zato je zanje značilna risarska preglednost in jasnost, ki v mozaični izvedbi obogati struktura, tipična za kamnito slikarstvo, vnašajoča podoba reliefnost in utripajočo površinsko zamrljenost. Slikar pa je kot opazovalec družbenega in intimnega dogajanja usmeritev v vitalizmu povezal tudi s kataklizmičnimi nevarnostmi v svetu in v svojem motivu, ki izpostavil temeljni kontrast, ki sooča erupcijo rojstva in erupcijo smrti, ter ga s prizori eksplozij ponekod prenesel tudi v kozmično razsežnost. Tako dvojnost je v posebnem ciklu mozaikov formuliral tudi z razmerjem med čvrsto arhitektonsko konstrukcijo in zgrajenim svetom, ki se razlamlja in podira, ter zato napolnuje umetnikov pogled s lutno groze. K motivi, ki je rušenja, pa ga je spodbudilo tudi nasilno uničenje stolpnic Svetovnega trgovinskega centra v New Yorku. Po Anto v rušenju svetla je umetnik povezal tudi z usodo knjig, ki so kot nasilke idej nevarnih za politične oblasti doživljale zažige, kakršne poznamo iz zgodovinskih pričevanj. Zato Spacalove knjige opišu svoje zgodovine, največka tudi zavihrajo, poletijo in zagorijo. Vse to pa vnaša v umetnikova dela živahno dinamiko, ter se izteka v plahutanje ritmu, ki premaguje težnost in preraja zemljsko trdnost v zračno lepdenje. S tem pa Spacal v svojem delu ne zanika klasično statičnost mozaika, ampak je s podobami ognjenega plamenenja in pozneje morskih valov ter celo vetra skušal podobiti tudi hipnost, ter z mozaičnim kamnom priklicati neulovljivost, kot da bi z njim pastozno slikal. Spacal je kontrast med vikalnostjo in razpadom ponovno uveljavil tudi v najnovejšem ciklu, ki pa dokončno dominira v znamenju erosa in celo nesublimirane erotike, če tudi na ozadju nevidne smrti. Z njim se je v povsem novi obliki uspal na uničenje njihovških stolpnic, tokrat na reakcije nesrečnežev, ki so v obupu poskakali z gorečih stavb. Ker je prebiral pričevanja, da se v človeku pred smrtjo odvije celoten življenjski film, ki mu hipno oživi predvsem spomine na najlepše življenjske dogodke in občutenja, je v svojih značilnih docela zemeljskih predstavah ta občutenja povezal z doživetji ljubljenja in se zamislil srečne spomine ljudi med smrtonosnim padanjem, kot bi jim želel sočutno olajšati predsmrtno trpljenje. To pa je stori brez slehernega sentimenta, z upodobitvijo slepe življenjske strasti, pa če tudi projene smrtne groze. Kakorkoli se zdi taka povezava padanja v smrt in predsmrtne sreče, več kot kuriozna in paradoksalna, je prav ta rodila slikarski cikel, ki ga umetnik označuje kot erotičnega. Na razstavi se nanja naša izven njenega naslova, od slutne groze do erosa, ta eros pa je spodbojen s predsmrtnim stanjem, ki se upira do končne groze.
Že glede na naravo podobnih prizorov je v kamnelji fiksaciji poslednjih trenutkov tudi v tem ciklu poudarjena dinamika. Pa naj gre za motiv žensk, ki padajo, ali za filmske sekvence njihovih predsmrtnih prividov. Umetnik je razkril vibracije svojega doživljanja skozi nesramežljive fantazmagorije letečih v smrt. Estetski učinek takih del pa ne glede na motiviko dojemamo predvsem njihovem likovnem motivu, skozi splet harmonij in kontrastov, nijansiran in mozaičnih struktur, ki vanjo naše dodatno, le mozaiko lastno življenje in je lahko tudi med drastičnim pripovedovanjem erotičnih zgodb subtilno v svojem abstraktnem, ritmično-harmoničnem in barvnem bogatstvu. Podobe razpadajočih, padajočih figur so svojo razmihrano draperijo ob vsej konkretnosti ponekod tako razčlenjene, da učinkujo malo ne abstraktno. Spet drugje pa zračni valjak večjo deklico spremeni v starodavno vilo s flauto ali silfo, ki simbolizira lepoto minevajočega življenja, kot bi priletela s helenistične pastorale in zavekomaj oblebdela v zraku. Sicer pa razbiramo skozi ritem prepletajočih se linij strastne preplete teles, erotičnim spominom pa so dodali tudi dodani bolj grobi in eksotični poudarki, ki se nanašajo na stanje današnjega sveta in zato je slikar pridružil srečnejšim podobam tudi srhljivejši motiv posilstva in grotesnega posiljevalca že kar drastično v podobi kot človeka zver. Več kot značilno je, da je vitalnega, da je cela to stranskega umetnika ustvarjalna iniciacija, spričevanje v predsmrtnih stanjih, celo ob strahotnem ameriškem dogodku spodbudila bolj zavedanje v obstoju erosa kakor smrtnosti. Pri tem je pomenljivo, da se je posledil takemu vitalističnemu opusu pred praznovanjem 75-letnice, ki jo je pričakal kot neuklonljiv in trdoživ mladec s sanjami zrelega moža v jesenski trgatvi, prav z erotičnimi motivi oziroma prizori, ki bi prisojali prej sanja mnogo mlajših mladeničev. Umetnik pa se je, ob tem, ko se je užila v posledne hipe srečnih nesrečnežov, najbrž hkrati podal tudi na ustvarjalni lov za lastnimi vitalistično obrambnimi spomini, ki mi jih obuja in preraja večni eros. Umetnikov odnos do erosa je razviden vse povsod, vedno znova, tudi v linijskih ritmih abstraktnih valov, ki poželjivo segajo grbita med prostorja med figurami, se razplantevajo prežemanih in prepletih telesnih oblik in v strastnem prasketanju ogna, pa tudi v sprečujoči vedrini neba. Nič manj kot tam, kjer kaže umetnik na izvire erotičnih manifestacij mnogo bolj programsko neposredno, v razkritih cvetovih erosa, ki jih ob razgaljenih ženskih nogah kot angelska krila oblivajo plahutajoče valove draperije, oživljene v smrtnem vetru. Ob vse take konkretnosti pa je mogoče vse naslikana dogajanja dojemati tudi kot metafora, kot podobo človeškega življenja, ki vse odrastva pada v smrt in v sreči ali nesreči življenja traja komeda trenutek. V človeških predsmrtnih spominih, kot jih nazorno komentira Jože Spacal, so lahko tudi še tako kratki segmenti tega čudežnega življenjskega trenutka naša edina neskončna večnost. Če kdo, potem od svojim ustvarjenjem živi v njej, nesprosno vitalni kraševec Jože Spacal in se do cela predaja. Ne meneč se za smrt, ne za Boga. Profesorju dr. Mešku Komeniju se lepo zahvaljujem za to obrazložitev.